Tako, spoštovana tudi publika, z nami je Nuška Gajšek. Ti naši intervjuji so namenjeni, kot rečeno, da pogledamo globlje, predstavljamo ljudi. Mi trdimo, Ptuj smo ena velika družina in največja hiba na Ptuju so neke zamere. Zdajmo, pogledajte, jaz sem danes se srečal s nekdanjim županom, zdaj pač nekdanjim, bo čez nekaj časa, pa ni zamere, ker kritika ni letela nad njega kot človeka, ampak njega kot v vlogi župana. Kritizira se vedenje, ne bistvo. In kako ti kot potencijalna županja vidiš dejansko to res tisto osnovno blokado Ptuja, da se večina stvari ne naredi iz inata? Mi bomo mogli preseči to, pa mogli bomo se dati nad tisto osebno raven, mogli bomo začeti sprejemati kritike delovanja, ne pa osebnosti. Ker ni vse, kar se s kom kdo ne strinja na osebni ravni. Pač vredo, danes se ne strinjamo, da je treba mizo postaviti levo ali pa desno, jutri pa lahko normalno za to mizo sedimo, pa se pogovarjamo konstruktivno naprej o nekih drugih projektih. Tako da to bo treba preseči. Jaz mislim, da če imaš pravi pristop, če ljudi vključuješ, če jih upoštevaš, če mu takrat, ko ga ne upoštevaš, to tudi poveš, zakaj ne, ne zato, ker sem jaz tak rekel, ampak zato, ker pač se nam zdi, da je druga rešitev primernejša. Jaz mislim, da bomo s tem veliki korak naredili k temu, da se bomo začeli razumevati na nekem drugem nivoju. Za zaključek eno tak provokativno vprašanje. Kdaj Nuška Gajšek, ki je potrdimo mi kot izpraševalci, res zelo tolerantna posluša, kdaj je tisti trenutek, ko si Nuška Gajšek bila in pomislim, da je vtihni za Boga, že? Oh, to si dosti krat pomislim, ampak vseeno, ne, tudi pri sebi, ne, tudi pri sebi, ko preveč govorim. Ampak moja toleranca se neha pri onih stvarih, ko jih res ne moreš več prebladati, ker so skregane z človečnostjo, ker so skregane z zdravo pametjo in ko vidim, da nekdo res tumi svoje brez, da sploh posluša karkoli drugega in to je ta inot, ko gre predaleč, takrat pa mi vrže oni plafon, ampak tudi povem, zdaj pa dovolj, zdaj pa ne, in če pač ne gre drugače, se bomo pa pač rešli, pa se nehamo pokvarjati. Zdaj še mi je za konec spadlo eno vprašanje v glavo, se ti kdaj zdi, oziroma se kdaj zgodi, da se mogoče na to tvojo res socialno očutnost, motivacijo in pripravljenost, kdo enostavno po ptujsko rečeno začne šlepati gor? Absolutno. Taki ljudje so vse posod, ampak če jih pravi čas prepoznaš, jih znaš tudi pravi čas odvrniti od tega, pa jih usmeriti nekam drugam. Pač poveš, jaz lahko pomagam do tja, od tja naprej bo pa treba ali nekdo drugi, ali pa sam. Ne? In jaz to iskreno povem že od začetka, marsikdo pride za kako idejo, rečem, jaz lahko pomagam do, ne rečem, vse zrihtala. Ne bom, ne? Ne bom, ker ne morem. Ne? Ampak pač povem, lahko pomagam, ne vem, napisati prošnjo, lahko pomagam izpolniti pole, lahko pomagam, podvignem kaki telefon, pa informacije predobim, ki bo jih nekdo teže predobil, ne morem pa narediti vsega na mesto človeka. Ne morem. Vsak človek bo mogel tudi sam nekaj za sebe poskrbeti. Tako da, tiste me ja že na začetku postavljam, no ampak. Hvala lepa. Mi potrdimo na zaključku tega dela, da gospa Gajšek ni za kompleksana, ni za frustrirana, rada govori, gleda v oči, ko se pogovarja, to je bistveno. In zaključni del intervjuja jo bomo postavili pred čudoviti petimi treji.